Nobenega dvoma ni več, da je za globalno segrevanje planeta kriv človek, ki je svojo prekomerno porabo fosilnih goriv porušil ravnovesje na Zemlji. Kako zmanjšati porabo fosilnih goriv, bomo danes povprašali na Biotehniški fakulteti, oddelku za lesarstvo. Ali je prehod na lesno biomaso učinkovita rešitev za blaženje klimatskih razmer? Nikakor ne. Lesna biomasa in les je predragocen, da bi ga kurili, ampak iz lesa je potrebno narediti izdelke, lesne izdelke, ki mnogo, mnogo več prispevajo k blaženju klimatskih sprememb. Zavedati se moramo, da pri kurjenju biomase se prav tako sprošča CO2 kot pri fosilnih gorivih, in ob tem pa še vrsta zelo strupenih snovi in delci, ki povzročajo meglo. Po drugi strani pa seveda iz izdelku iz lesa, torej izdelka lahko naredimo z mnogo manj energije in ti izdelki v svoji življenjski dobi skladiščijo CO2. Les je pa dar narave in nastaja s pomočjo sonca, absorpcije CO2, kar pomeni, da les moramo uporabiti za izdelke in pa objekte iz lesa. Kako pa bi morali gospodariti, oziroma kako gospodarimo v Sloveniji z lesom? Torej, z gozdovi gospodarimo zelo dobro in država zelo podpira gozdarstvo. Mogoče pa tega produkta, ki nam ga gozdari pač pripravijo, ne znamo dobro doma izkoristiti. Tako da veliko lesne biomase dejansko ali pa hlodovine potuje v tujino. Naša lesna industrija pa seveda životari in je prepuščena sama sebi brez kakršnekoli podpore države. Ali je preusmeritev gojenja krmilnih rastlin na gojenje energetskih rastlin rešitev in ali bi z gojenjem hitro rastočih rastlin, ki bi jih kasneje uporabili, pripomogli k zmanjšanju CO2? Na vsak način, bolj kot pa z lesno biomaso. Poglejte, gost raste ali pa drevo raste tam 70 do 100 let in če ga skurimo, potem pomeni, da CO2, ki se je v tem obdobju obvezal, se sprosti v ozračje enako kot iz fosilnih goriv. Zraven tega pa še ogromno strupenih snovi, ki jih vsebuje les pri kurjenju. Seveda rešitev so pa hitro rastoče rastline, in kajti hitro rastoče rastline dejansko absorbirajo CO2 v eni sezoni, lahko celo dvakrat na leto. To pomeni, da se cikl CO2 obrne enkrat do dvakrat na leto, ne pa v 100 letih kot pri lesu. Seveda je pa vprašanje, kje jih gojiti. V primeru, ki ga ima sedaj Evropska unija, ko preprečuje ali pa limitira proizvodno krmilnih rastlin, so sigurno področja prosta ali pa v travi, kjer bi bilo smiselno gojiti pa seveda hitro rastoče rastline in seveda z njimi nekoliko, mogoče samo kot alternativni vir energije uporabiti. Kako prestrukturirati gospodarstvo, da bi iz potratnih tehnologij prišli na trajnostne rešitve z nizkimi emisijami ogljika? Vidite, v Sloveniji smo pač stanje takšno, kot je, smo podedovali iz Jugoslavije. In Slovenija je bila ena najbolj dejansko ena glede na velikost sorazmerno obremenjena z težko industrijo. Energijo smo seveda dobivali iz drugih republik, ko smo se pa osamosvojili, energija je presahnila, zdaj jo uvažamo, seveda tovarne so nam pa, ali pa jeklarne so nam pa ostale in dejansko mi proizvajamo proizvode z uvoženo surovino, z uvoženo energijo, kar nam tukaj ostane je dejansko odpadki in pa CO2, ki ga zopet moramo kupovati glede na Kjotski protokol. Katera gospodarska panoga pa je najpotratnejša? Najbolj potratne so seveda tovarne jekla, jeklarne, potem betonarne, potem seveda tudi plastika, zelo veliko energije porabi, torej pomeni, da ogromna količina povzroča ogromno količino emisije CO2. Seveda najmanj pa je potratna, so pa materiali, kot je kamen, les, mogoče še drugi blato oziroma te naravni materiali, ki pa jih dejansko so narejeni v naravi oziroma les je produkt fotosinteze in ga ustvarja sonce in pa CO2. K zmanjšanju porabe energije lahko prispevamo z gradnjo pasivnih hiš. Kaj bi morali upoštevati pri gradnji pasivnih hiš? Pri gradnji pasivnih hiš bi morali sigurno upoštevati material, iz katerega je narejen, oziroma koliko energije je bilo potrebno, da se je ta material nastal. In seveda
pri pasivnih hišah in pa seveda pri izolacijskih materialih, ki zdaj stimulira država, stimulira tudi ogromno emisijo CO2. Torej država bi tukaj morala jasno pokazati, da je najbolj pasivna hiša, dejansko lesena hiša in da bi mogla za objekte, ki niso iz tega materiala, tudi nalepiti, koliko emisije je bilo povzročene za to pasivno hišo in seveda koliko letih, mogoče v 10, 20, 30 letih bo komaj nadomestila svojo pasivnostjo CO2, ki ga je v tem trenutku izločila industrija, ko je proizvedla materiale za to hišo. Tako da še zmeraj vztrajam in vem, da je najboljša pasivna hiša iz lesa, kajti les je dar narave, narava ga je ustvarila, malo energije je potrebno za izgradno in seveda v dobi, ko pa mi ta izdelek ali pa hišo uporabljamo, pa skladišči CO2. Naprimer, ena poprečna stanovanjska hiša za vso opremo, lesena seveda, skladišči v svoji življenjski dobi do 25 do 30 ton CO2, kar pomeni, da smo CO2 z objektom znižali. Vsaka drugi material, beton, jeklo, steklo, plastika, pa pri nastajanju tega pa emitira CO2. Ali je v Sloveniji dovolj politične volje za ukrepe, ki bi pripomogli k zmanjšanju izpustov toplogrednih plinov? Do sedaj seveda nismo prodrli z našimi predlogi. Imeli smo več sestankov z ministrom Podobnikom, seveda on naših predlogov ni upošteval in tik preden je zapustil ministrski položaj, je še dejansko izdalo ministrstvo nekaj zelo problematičnih uredb, ki ne rešujejo problemu toplogrednih plinov, mislim, da jih celo stimulirajo. A lahko poveste, kateri so te? To je o izolacijskih materialih oziroma o financiranju pasivnih hiš, kjer je premalo poudarka na objektih iz lesa. Ali bi morala Slovenija priskočiti subvencijami za pospešitev gradnje pasivnih lesenih hiš? Nasploh bi mogla Slovenija bolj na svoje surovine se oprti. Zaradi tega in z več vidikov nimamo lastne energije. Mi považamo okrog 85% energije. Pa seveda nekateri rečejo, sej pa imamo atomsko, tudi gorivo za te moramo uvažati, čeprav tukaj proizvajamo elektriko. Tako da ta podatek, da mi ustvarjamo več elektrike, to je zavajajoč, kajti mi energetske vire za te tudi moramo uvažati. Tako da smo zelo odvisni od energije, uvožene energije, tako da bi se mi mogli preusmeriti na surovino, ki jo imamo v izobilju in ki ne zahteva za proizvodno izdelkov veliko energije. Glede na to, koliko te surovine imamo, dejansko vzorno skrbimo za gozdove. Imamo eno najboljših ohranjenih gozdov v Evropi, vendar ta trud gozdarjev se plača v tujini. Kajti mi bi enako kot razvoj gozdarstva mogli pospešiti tudi razvoj lesarstva. Če bi pa se preusmerili na lesno proizvodno, bi dejansko lahko proizvajali izdelke tam, kjer ta surovina nastaja in bi na ta način omogočil policentrični razvoj Slovenije. Prav tako ljudje ne bi potrebno potovati na to službo, na velike razdalje prihranili bi na energiji, času in tudi na varnosti in pa seveda zasedenosti s cestami. Tako da jaz bi en tak končni stavek rekel, da mi ne bi smeli ljudem prepovedovati vožnjo z avtomobili, ampak država bi mogla omogočiti, da se jim ne bi bilo potrebno voziti z avtomobili. Torej, tukaj nas čaka kar precej še dela in pa mogoče stvar je zelo hitro rešljiva, ampak volja bi mogla biti politična za to. Če primerjamo materiale, koliko pri nastajanju ali pa pri proizvodnji materialov se sprosti CO2, si pogledamo tole tabelo. Tukaj vidimo, da za en kubični meter, torej kocko kubičnega metra plastike, se sprosti pri proizvodnji 5 ton CO2. Pri jeklo se sprosti več kot 15 ton CO2. Najbolj energetsko potratni material, kot je aluminij, pa pri kocka enega kubika aluminija sprosti več kot 25 ton CO2 in to surovega materiala. Naprimer, za les, žagan les, je pa ta vrednost minus 1 tona, torej les, ki pri nastajanju s fotosintezo veže skoraj 0,9
tone CO2, če pa preračunamo še v izdelke, pa veže celokupno 2 tone CO2. To pomeni, da lahko največ pri podnebnih spremembah in pri zmanjšanju emisije CO2 pripomore les, vsi ostali materiali in pa izdelki iz teh materialov pa znatno povečajo emisije CO2. To pomeni, da bi se človeštvo moramo preusmeriti iz teh energetsko potratnih materialih, ki imajo ogromno emisijo CO2, v naravne materiale in eden od teh je sigurno les in tudi kamen. Ali se lesni potencial v Sloveniji izkorišča dovolj dobro? Zaenkrat v trenutni dani situaciji še ne dovolj dobro. Težko rečemo, da smo lahko zadovoljni z rabo domačega lesa. In sicer je težava v samem načinu gospodarjenja z gozdovi, ki je trenutno aktualen. Lastniki gozdov vse preveč gledajo na svoj gozd kot neizčrpen vir zaslužka in po liniji najmanjšega odpora les izvažajo v glavnem v tujino, ne ukvarjajo se pa z dodajanjem vrednosti temu materialu, ki bi v končni fazi se potem tudi v Sloveniji lahko porabil kot stobarski les recimo ali pa osnova za izdelavo nekih drugih izdelkov. Zakaj je temu tako? Ali zasebniki niso dovolj osveščeni ali pa država ne ponudi boljših pogojev kakor v tujini? Ja, največji problem je v tem, da v bistvu les kot surovina nasplošno ni najbolj priznana ali spoštovana, ne? Se pravi, tako v tej svoji primarni obliki, ko raste v gozdu, kot pa tudi kasneje, recimo kot potencialno naravno gradivo. To je bistveni kriterij, se pravi, če ti nečesa ne spoštuješ, potem si seveda z njim ne ravnaš tako spoštljivo, kot bi bilo to sicer. Ne? Drugače je pa dejansko tudi to, da se našim slovenskim lastnikom lesa les bolj splača iz finančnih razlogov izvažati, kot pa uporablja doma. Čemor se pa tudi jaz recimo ne bi strinjala, ker bi se pravzaprav dodana vrednost lahko dodajala v Sloveniji, pa vpraševanje obstaja. Tudi ta les, ta surovina bi se pravzaprav lahko tržila za večji denar, ampak nekaj bi bilo za to treba postoriti. Ne? Treba bi bilo zagotoviti recimo možnost sečnje ob pravem času, potem možnost naravnega sušenja na večjih površinah in te kupci danes dejansko obstajajo, samo pač bi bilo treba počakati 2 do 3 leta na prve rezultate, kar je pa potem ponavadi pač neka ovira finančna. Ne? Ali torej govorimo o neosveščenem potrošniku? Ne, trenutno je v bistvu obratna situacija, da so potrošniki, uporabniki dovolj osveščeni, dočim lastniki gozdov pa temu ne znajo prisluhniti. Oziroma se ne zavedajo, da ta potreba pravzaprav sploh obstaja. Kako ta problem rešiti? Zdaj na večjih srečanjih, recimo, ko smo se že pač pogovarjali na temo lesa, se je izkazalo, da bi lahko bil les tudi neka socialna priložnost preživetja za manjše občine. Zdaj vemo, da je Slovenija razdrobljena na pač manjše koščke zemlje in te zelo gozdnate pokrajine bi pravzaprav lahko postale neko središče oskrbovanja teh lesnih potreb, vsaj recimo za individualne investitorje, če mogoče ne že celo za večje proizvajalce, industrijske proizvajalce hiš. Ali to pomeni tudi več delovnih mest za brezposelne, recimo zaradi podnebnih sprememb? Tako, ali pa recimo kot dodatni zaslužek na neki svoji osnovni dejavnosti. To bi bil v bistvu nek tak trajnostni pristop, ne? Ki enostavno na koncu ne bo odvisen od energetske krize, ker pač se tudi recimo ne bo uporabljalo sploh ne vem koliko energentov za prevoze, transporte in tako naprej. V glavnem bi bila to pač neka taka zaključena celota, to kar pač nek gost dejansko tudi pomeni, ne? Se pravi neko vrtenje energije v različnih ciklih in v vsakem ciklu lahko pač iz tega nekaj koristnega potegneš. Ne? Slovenija bi lahko celotno gradnjo pokrila samo iz slovenskih gozdov. Torej, če Slovenija za gradbeništvo porabi 50% energije, bi to pomenilo ogromno privrčevanje energije, s tem tudi sredstev. Ja, prišparal bi ogromno energije, ampak samo v primeru, če bi se, tako kot sem rekla, uporabljal slovenski in če je le možno industrijsko nepredelan les. Pravzaprav gre za to, da mi trenutno z vsemi našimi gradbenimi projekti ne bi uspeli potrošiti prirastka. Ne? Gost ima tudi nek svoj prirastek, se pravi, tudi prirastka ne bi uspeli, to pomeni, da bi substanca v bistvu še vedno ostala nedotaknjena in okrnjena. To ne bi šlo pa za izsekavanje, ampak v bistvu samo za porabo tistega, kar nam gost pravzaprav kot nek svoj plod ali pa rezultat dela ponuja.
Ali je v primeru lesene hiše v začetni fazi potrebno investirati več sredstev kakor pri klasični gradnji? Ali je to razlog, zakaj se nekateri raje odločajo za klasično gradnjo? Ja, trenutno je edina težava, ki jo jaz pač vidim v primeru pač tega odločanja za leseno ali pa klasično gradnjo v tem, da ljudje zelo težko najdejo primerno podkovanega sogovornika, ki bi jih pač sploh peljal skozi tak projekt. Ne? In potem zaradi tega pač dostikrat končajo pri klasičnih že uveljavljenih prijemih. Ne? Pravzaprav se manjka šolanih, izkušenih ljudi tako v fazi projektiranja, kot tudi v fazi izvedbe. To je pač nek tak slovenski trenutno dosti akuten problem oziroma težava, ki ni povezana z financami seveda. Verjetno si mnogo Slovencev glede na podatke spletnih strani in različne informacije predstavlja, da je gradnja lesenih ali kombiniranih hiš dosti dražja, kakor klasična gradnja. Ali je temu res tako? Temu ne bi bilo treba biti tako. Če gre seveda za uvožene izdelke iz v glavnem Skandinavije, tudi iz Kanade celo se v bistvu uvažajo recimo brunarice, potem si lahko pač predstavljamo, da v tem primeru to ne more biti poceni gradnja. Ne? Potem pač obstaja tudi mogoče nekaj ponudnikov ali pa podjetij, ki so v tej ekologiji videli pač tržno nišo, se pravi, da lahko nek svoj izdelek še bolj ekskluzivno prodajajo kupcem in seveda s tem mačkano selektirajo potem tiste, ki si to lahko privoščijo in tiste, ki si pač tega ne more privoščiti. Ampak dejansko realnih razlogov za to, da bi bila pa lesena gradnja draga, pa ni. Ali se nove tehnologije, kot je fotovoltaika in sončne celice, lažje vklapljajo v lesene konstrukcije, leseno hišo ali hiše klasične gradnje? Če se odločamo za leseno hišo, potem je vse te investicije, ki so trenutno mogoče v te obnovljive vire tudi trenutno dražje, se jih toliko bolj splača, ker je pravzaprav les ena zlata sredina med akumulacijo in izolacijo. Ne? Če pač vi recimo zelo dragoceno pridobljeno energijo trošite na ta način, da se grevate zelo akumulativne mase, kot so pač beton, opeka in tako naprej, ne? Potem skozi to pač povzročate neko prekomerno produkcijo, ki v primeru lesa sploh ni potrebna. Ne? Les je pa v bistvu toliko izolativen, da pravzaprav to energijo praktično vrne takoj nazaj. Ne? Tako da tudi sama potratnost enega tazga objekta v samem življenju ni tako velika, kot je pač v primeru opeke ali pa betona.